Pozdravljeni. Odprla sem na mojem kanalu Izštekani najstniki in starši, ki štekajo, možnost za vprašanja in je prišlo nekaj zelo zanimivih vprašanj od vas. Zlasti so bila pa to vprašanja, ki v bistvu zahtevajo malo več kot odgovor v par stavkih. Zato sem se odločila, da bom posnela nekaj videov na to temo, tudi zato, da vidite smisel v tem, da vprašanja postavljate. Jaz sicer zelo rada vidim, če postavljate vprašanja na mojem YouTube kanalu, tukaj spodaj pod posnetkom, zaradi tega, da vam stvari urejene in na kupu. Tako, eno vprašanje je, kako se znebiti občutkov krivde, kadar pri vzgoji otroka naredimo nekaj zelo narobe in se tega zavedamo, oziroma zavedamo se, da smo mu škodili, oziroma kako ravnati, kadar skozi ponavljamo eno in isto in vemo, da to ni dobro, oziroma kako ravnati, ko smo preutrujeni, pa nam film poč. Velikokrat pač počnemo pri vzgoji, oziroma jaz niti ne bi rekla pri vzgoji otroka, ampak v odnosu z otrokom stvari, ki niso okej, ki si mi naredimo filme, da te stvari niso okej. In pa imamo zaradi tega občutke krivde. Velikokrat gledamo tudi partnerje, ki kaj naredi, in pa še njega nažiramo, kako si lahko tak, da je to reš, pa jaz ti ne dovolim, da ven padaš, pa ne. Skratka, take stvari lahko tudi zelo, zelo v bistvu rušijo, partnerski odnos. Veste, da tale moj kanal je tukaj zato, da vas malo pomiri in zato, da vas mogoče spomni na to, kaj je to življenje. Življenje je sestavljeno iz vseh možnih stvari, in mi temu rečemo prijetni in neprijetni dogodki. V življenju so stvari, ki jih naredimo zanalašč in namerno, in so stvari, ki jih naredimo zaradi tega, ker taki smo. Kar ni opravičilo, ampak samo rada bi vam pojasnila. Jaz mislim, da večina staršev ne poškoduje svojih otrok namerno in zanalašč, in da se nihče zjutraj ne zbudi in reče, danes bom pa jaz mojemu otroku naredil nekaj slabega, ali pa danes pa ne bom imela živcev, pa bom ven padla. To se zelo povezuje tudi z videom, ki sem ga naredila zadnjič, ali je delo na sebi modna muha, ali je to način življenja. To se pri vzgoji otroka najbolj vidi. Ali pa spet bom rekla, pri življenju z otrokom. Jaz namreč ne maram preveč besede vzgoja. Zaradi tega, ker imam velikokrat občutek, da smo s tem obremenjeni, da moramo 24 ur na dan vzgajati našega otroka. V resnici moramo mi našega otroka odrasti v odgovorno in samostojno osebo. In ne odraščamo ga samo s tem, kaj mu mi rečemo, kaj mu dovolimo, kaj mu prepovemo, ampak ga odraščamo tudi z našim načinom življenja. Zato je tako zelo pomembno, kakšen imamo mi odnos do tega, čemur rečemo napake. Pri sebi, starši, o tem govorim. Glejte, mi s sabo nosimo neke rane, neke bolečine, neka prepričanja in imamo otroke. Ti otroci si na različne načine razlagajo naše besede, naša vedenja, naše reakcije, naše odzive. Recimo, jaz imam 4 otroke in vsak od teh 4 otrok si je recimo neko situacijo, ko sem jaz padla ven, razložil na svoj način. Zdaj, enemu je bila lahko to travmatična izkušnja in je celo noč ni spal in se je sekiral in je bog ve, kaj si vse naložil, kar ga zdaj ovira v življenju. Enemu drugemu je pa bilo pač mati je spet tečna, pač kvaj ni jasen. In je pač šlo mimo njega, kot da se nič ni zgodilo. Skratka, na to mi v resnici nimamo toliko zelo veliko vpliva. Spet imamo vpliv samo nase. In zdaj, ker jaz vem, kaj ena moja reakcija lahko otroku naredi, potem moram jaz s tem nekaj narediti. Recimo, vam bom povedala primer. Mene so v moji mladosti, v mojem otroštvu, še posebej v najstništvu, zelo veliko primerjali z mojo pridno sestro. Zdaj sem tako rekla, ona je bila pridna, jaz nisem bila pridna. Zdaj, če si želite pogledati
kako je to izgledalo, sva imela v Cankarjevem domu na pozitivni psihologiji predavanje Materina ljubezen, pa boste videli, kako pridna pa poredna prideta skupaj, a ne. To ne pomeni, da sem bila jaz poredna, to pomeni, da sem bila drugačna od nje, ampak jaz sem takrat doživljala, da nisem dovolj dobra, da nikoli ne bom dosegla nekih ciljev, ki jih imajo v meni moji starši, in tudi počasi sem izgubljala voljo in sem si rekla, saj se ni vredno truditi. Zraven sem si pa naredila eno prepričanje, ki je bilo: jaz mojih otrok med seboj ne bom primerjala. A mislite, da mi je uspelo? Recimo, če si zdajle iskreno odgovorite, a mislite, da mi je uspelo? Jaz vem, da veliko od vas mene vidi tako, kot da meni vse živo v življenju rata, ampak glejte, jaz sem ista, kot ste vi. Ni mi uspelo. Padla sem ven, zanesel me je. Spomnim se ene situacije, ko so šli v osnovni šoli otroci nekam na izlet in so imeli pač neko nemščino za izbirni predmet in je hčera pisala test 5, sin je pa pisal test, ne spomnim se, 3 recimo. In oba sta si želela iti na nek izredni izlet, mislim, da so šli na Dunaj ali kam. In takrat sem jaz mojemu sinu rekla: lej, ko boš ti toliko obvladal nemško, kot obvlada tvoja sestra, potem boš pa lahko šel. Ko sem jaz to izrekla, jaz bi se ustrelila, če bi imela pištolo. Mene je bilo groza, jaz sem se počutila sama pred sabo ponižano, bilo me je sram, tam sem gledala otroka, ki se je seveda obrnil, pa je šel ves žalosten in se mi je pač milijonkrat zasmilil, a ne. Kaj sem mu zdaj jaz naredila, a ne? Zakaj sem to tako videla? Zaradi tega, ker sem mojo otroško bolečino narisala na njega. A razumete? Kot da se on počuti tako, kot sem se jaz, ko sem bila stara, ne vem, 12 let recimo. Pol sem se seveda umaknila in sem se sama s sabo pogovorila. In sem si rekla: lejla, ja, pač, ja. Rekla si, da tega ne boš delala, veš, kakšno škodo to lahko naredi otroku, veš, kakšno škodo to lahko naredi v odnosu, nočeš imeti nesamozavestnega otroka, nočeš imeti otroka, ki bo imel občutek, da nikamor ne more priti, zato ker so vsi drugi boljši okrog njega. In ko je pač minil nekaj časa, sem šla k njemu in sem rekla: lej, tole popoldan, ki sem naredila, ni bilo okej. Jaz vem, da s tem lahko prizadenem. Ne vem sicer, kako si se ti počutil, ampak želim ti povedati, da te nisem želela prizadeti, če sem te slučajno prizadela. In ja, v vsakem primeru greš na Dunaj in verjamem, da boš to oceno popravil. Skratka, prevzela sem svoj delež odgovornosti. Povedala sem otroku: tvoja mama ni popolna, tvoja mama dela napake. In ravno to je tisti moment v odnosu, ki dela odnos varen. To je tisti moment, ko otrok dobi sporočilo: aha, tudi moja mami ga lahko poserje. Ko sem to naredila, sem s tem dala tudi priložnost otroku, da mi je povedal, kako se on počuti. Jaz se te situacije več ne spomnim tako natančno, ampak vem, da na otrokovi strani takrat občutki niso bili tako dramatični, kot sem jih pa jaz doživela. In takrat sem se tudi naučila to, da jaz v bistvu nalepam neko mojo bolečino, neko mojo krivdo na otroka in mu v bistvu s tem naložim še dodatno težo. Tako da to, da imate krivdo, ni glih najbolj fajn, tudi ne za vaše otroke. Fino je, da se zavedate pač, a ne, da se zavedate tistih momentov, kjer ste šibki. Fino je, da poznate svoje bolečine. Fajn je, da jih kdaj pa kdaj tudi premagate. To se pravi, da ni neki, ne, jaz pač taka sem, a ne. Jaz sem se velikokrat v jeziku griznila, ker mi je ta primerjava izskočila. Ampak to ni bila edina primerjava, a ne. Mi je se še to zgodilo. Kar vam želim povedati je, kadar se vam zgodi, da vas vrže vašo otroško zgodbo, ne vzgoja, ampak življenje vas vrže, odnos z otrokom, otrok pritisne na uno vašo pip tipkico
in vi kolapsirate. To je priložnost za osebno delo. To je priložnost, da se spoznate. To je priložnost, da se s tem ukvarjate. To sem govorila zadnjič v videu o osebnem delu. A ne? To je priložnost, da delate spremembe. To se pravi, zdaj poslušate moj video, a ne? In boste rekli, aha, saj poznam svoje bolečine. Ne, to ni dovolj. Napište jih. Napište si stvari, ki se vam nenehno ponavljajo. Samo zato, razumete, da jih ozavestite. Pol pa pustite, pol boste pa pač živeli, pa se boste v avtu peljali, pa boste kuhali, pa boste čakali v kakšni čakalnici in takrat se bojo vam začele dogajati zgodbe. Zato, ker boste v stiku s temi vprašanji, s temi dejstvi. In vse te spremembe se morajo zgoditi po čustveni poti. Ni dovolj, da se zgodijo samo v glavi. Mi moramo začutiti čustva, občutke v telesu, ki so takrat bila, ko smo mi bili majhni. Takrat bomo lahko naredili spremembo. To pomeni zavedanje. To pomeni, jaz lahko razvijam empatijo do mojega otroka. To pomeni, jaz vem, s čim lahko otroka spodbujam, s čim ga pa lahko poškodujem. In pazite, še enkrat, to spet ni nujno, ker smo si tako zelo različni. Tako da, v bistvu je moj namig pri temu, da ko vas pri življenju z otrokom vrže v neke zgodbe, ki jih vi ne odobravate v življenju z vašim otrokom, v odnosu z vašim otrokom, se najprej pomirite, si najprej pojasnite, od kod to prihaja, si rečete, ok, je tako, to je moja zgodba, nisem jaz kriva za njo, pač bila mi je položena v zibko zato, da jo rešim. Ne zato, da se zdaj valjam tle v občutkih krivde, pa se sama sebi smilim. In ko to zgodbo rešim do te mere, da lahko otroku primerno na njegovo starost povem, kaj se je zgodilo. Zdaj, če je otrok še zelo majhen, mu pač povemo to na tak način, da bo on razumel. Ne opravičujemo se nikoli, ne govorite otroku oprosti, zaradi tega, ker to je del vas, za katerega vi niste krivi. Lahko mu pa rečete, žal mi je, da sem to naredila. Lahko mu pa rečete, jaz ne bi rada, da se to ponavlja, ampak to je en del, ki ga jaz nosim s sabo in ni namenjen tebi. In ni prav, da ga pač vsake toliko časa dobiš na krožniku. Ne morete mu pa reči oprosti, zaradi tega, ker niste naredili tega namenoma, zaradi tega, ker niste naredili načrtno tega. Tako da, ja, lajkajte, komentirajte, delite tale video, delajte skupaj z mano lepši svet in naj vam gre življenje z vašim otrokom kot po maslu.